Dobrodošli v podkastu Mladost na kmetiji. Drage poslušalke in dragi poslušalci, pred nami je nova epizoda podcasta Mladost na kmetiji. Naš tokratni gost je Alen Krajšek iz Radeč, ki dela v družinskem podjetju, kjer letno vzgojijo približno 25.000 sadik. Od sadnega drevja, trsnih cepljenk do jagodičevja. Alen, lepo pozdravljen. Živijo. Alen je 28-letni fant, po izobrazbi kmetijsko-podjetniški tehnik in član Društva podeželske mladine Laško Radeče. Ob starših in mlajši sestri Ani na kmetiji živita in občasno pomagata pri delu tudi stara starša. Alen, vaša drevesnica je v bistvu družinsko podjetje, ki deluje že od leta 1925, kar pomeni, da letos praznuje v bistvu 100 let delovanja. Tako je, ja. Torej, vaša zgodovina je kar dolga in hvalevredna. Kdo pa je bil prvi, ki je začel s to dejavnostjo? Prvi je začel pradedno. Uh-huh. To je bilo leta 1925. In na tem mestu, kjer smo danes, Na tem mestu, ja. Tukaj, ko smo zdaj. Uh-huh. In tukaj je zdaj v bistvu vaša domačija, vaš dom, čeprav imate površine pa raztrešene okrog. Ja, tukaj je domačija, tukaj se prodaja sadike, vse ostalo pa vzgajamo 7 km stran, kraj Hotemež. Uh-huh. In na čem pa je bil pravzaprav sprva poudarek, in kako se je pol ta pot nadaljevala naprej? Sprva je bil poudarek na trsnih cepljenkah, pa se je pa trend postopno začel spreminjati, smo šli pa še v drevesničarstvo, Tako da zdaj je glavna dejavnost drevesničarstvo, poleg tega še trsničarstvo, pa jagodičevje. Uh-huh. In to se je potem transformiralo, je že tvoj praded začel dopolnjevati vse to, ali potem tvoj ded in tako naprej, oče? Oziroma, Ja, praded je naporno začel z trsničarstvom, pa je pa deda začel z drevesničarstvom. Tako da potem smo pa nadaljujemo to tradicijo. No. Uh-huh. In kdo je danes lastnik družinskega podjetja? Trenutno je lastnica mami, Uh-huh. tako da jaz pa pomagam. Uh-huh. In imaš tudi ti načrt, da potem prevzameš enkrat to družinsko podjetje in da nadaljuješ s to družinsko zgodbo, oziroma kakšna je tvoja začrtana pot? Ja, želja je, da bom to naprej pelal. No. Tudi po srednji šoli sem se odločil, da bom doma ostal. Tudi nisem šel v službo, da sem kar doma na kmetiji, da naprej tudi vodimo skupaj. Delaj doma dovolj, ne? Delaj dovolj, sploh če ga vidiš, ne. Ja. Kdo pa je drugače vse vpet v tole delo na kmetiji? Zdaj omenjaš starše, sebe? Starši, jaz, sestra pomaga občasno, pa še stara starša. Uh-huh. Sta še tudi toliko pri močeh, da pomagate in preskočita na pomoč, ne? Ja. In imate kako določene naloge, kdo je za kaj zadolžen, oziroma kako se dogovorite, kdaj kdo dela kaj? Ja, pri nas je tako, da vsi vse znamo, tako da pač ni problem, kaj bo kaj delal, pa fajn je, da vsako vse zna, da ni problem, kjer kaj učiti, pa to, no. Uh-huh. In zdaj jaz sem omenil, da imate res različno palete vaših sadik, in od sadnih do trsnih cepljenk, jagodičevje in sredozemske rastline. In to vse vi vzgajate sami? Največ vzgajamo sadnega drevja, trsnih cepljenk pa jagodičevja. Kar se tiče sredozemskih rastlin, kot so kaki, kivi, asemina, zdaj tudi popularna pistacija, to pa dobimo iz tujine. No. In koliko? 25.000 sadik, letno vzgojite. Zdaj za tem je največ res veliko trdega dela, da to vse sami uspete. Ja. Katerih pa je največ? Nekaj si že omenil, da so to sadna drevja, torej najbrž govorimo o jablanih, hruškah, breske in podobno. Slive, morelce, češnje, vse to. No. Uh-huh. Po katerih pa je največ povpraševanja? Največ povpraševanja je trenutno po sadnem drevju, kakšne jabolke, češnje, slive, morelce. Uh-huh. In praviš, da je v bistvu se pokazalo, da tudi po sredozemskih rastlinah ljudje vse bolj povprašujejo. Imate tudi kivi, kaki, figo, murvo, asemino, tudi pistacijo si omenil. Kdaj ste pa začeli s tem preobratom, da ste tudi začeli več po sredozemskih rastlinah? Pred 10 leti, mogoče malo več, ko se je začela klima spreminjati. So se tudi bolj mile zime in določene sredozemske rastline so začele tukaj uspevati.
kot so naprimer kaki, kiwi, trenutno tudi pistacija, asimina je tudi zelo znana. Ne? In misliš, ne, omenjaš te spremembe, klimatske in tako naprej, da bo šlo še bolj v to smer? Trenutno kaže, da bo ostalo kakor je. No. Lahko da se pa čez čas pojavili, da bo pa še bolj kaki pa to sadilno. Ampak tako, ko opažaš, ne, tudi pri vaših kupcih, vidiš, da ljudje najraje kaj posegajo pa res po jablanah, hruškah, breskvah. Tako je. Tradicionalnih, te, Tradicionalnih plodovih, sadikah. No. Ki so značilne, ne, za naše konce. Kaj pa, če govoriva zdaj o teh sredozemskih rastlinah, ne? Katera je pa tista, ki je kot neke vrste hit, kaj bi rekel? Trenutno najbolj hit je asimina, to je križanec med banano, ananas pa mango, zelo sočna, zdrži do -25 stopinj, tudi ljudje zelo veliko sadijo in povpraševanje zelo veliko po njej. Pa poleg tega, da si omenil te lastnosti, ki jih ima, ne, kakšne lastnosti pa še ima, da je tako privlačna, ne? Ker to se res mi zdi, zdaj v zadnjih nekaj letih se je ta boom pri Zelo sočna je, okus je zelo privlačen. No? Lahko malo opišeš, zdaj, ko govorimo o vzgoji teh sadik, ne, in smo rekla, že kar nekajkrat 25.000 povprečno letno jih vzgojite. Lahko malo opišeš ta postopek vzgoje sadik od prvega trenutka, od prvega dne, ne, ko jo posejete, do potem, ko je zrela dovolj, da gre ven med kupce, da jo lahko prodate. Lahko je. Pač to je postopek 3-letni. Prvo, kar se tiče visoko debelnih sadik, jabolke, hruške, se vzgaja iz pečk, se pečka poseje, se spomladi vzkali, celo leto raste, potem se skoplje, se presadi na njivo, pa se tisto leto se cepi avgusta, ko se cepi, se čez 2 leti se sadika poreže nad cepljenim mestom in se sadika gor vzgoji, tako da je pripravljena za v jeseni 2027 bo za prodajo. No. Tista, ki je letos bila dana v zemljo, bo za 2027. In vse te sadike so vzgojene, oziroma jih najprej doma vzgojite in jih potem... Najprej doma vzgojimo, potem damo na njivo, pa pride še enkrat domov, pa še enkrat nazaj na njivo, tako da imamo več postopkov. Se pravi, da vidi, kje se je rodila, na nek način pride nazaj še enkrat pogledati, preden zapusti dom. Tako nekako, ja. Kaj pa tvoj najljubši sadež? Kateri je tvoj od teh vseh, ki jih imate? Kaj bi rekel? Ja, meni trenutno najboljši sadež je jabolka. Tudi tradicija. Tradicija, pač tudi glede tega najbolje lahko uporabiš. Ali za soke, ali za kaj bilo kaj. No. Pa tudi najbolje je poznano na trgu. No. Zdaj, katerih ne govorimo o sadikah po skupini sadja, ampak najbrž imate potem pa tudi znotraj sadja še različne podvrste. Ja, imamo, ja. Imate tudi, ne vem, od katerega sadeža imate recimo mogoče največ podvrst, če tako jabolk imamo okoli 60 sort. Hrušk imamo okoli 20, breskov 10, češnje 12 sort, sliv 10, tako da imamo različne sorte. No. In zdaj smo v tem zimskem obdobju, tam se pravi januar in tako naprej, bi človek rekel, da imate več časa morda tudi za počitek, ne, kot v družinskem podjetju, ampak praviš, ni ravno tako. Ne, mi zdaj januarja, februarja pripravljamo sadike za naprej, za novo sezono, ki se bo prodajala šele v letu 26-27. Tako da trenutno sadike nekaj prodajamo za naprej, ne? Nekaj pa še za, tako da dela ne zmanjka nikoli. Ja, no, zaradi tega sem to rekel, ne, ker tudi danes, ko snemamo pri vas, ne, ko smo prišli k vam, si ravno prišel s polja, z njive. Ne? Ja, tako je. Ja. Kaj konkretno recimo zdaj v tem času? Trenutno smo pucali podlago za trsne cepljenke, ko jih bomo avgusta cepili, da bojo za prodajo v jeseni. No, meniš trsne cepljenke, koliko je pa teh različnih sort? To imamo pa za brajde, za pergole ali pa za vinograde. Ne? Teh je pa 30-40 različnih sort. No. Od belih, rdečih. Zdaj, ko smo se pogovarjali, ne, tudi tako v pripravi na tole najino snemanje, si rekel, da je bila včasih prodaja lažja, da ste več prodali doma. Kako pa je danes s tem, ko primerjaš zdaj
Ja, včasih je bilo lažje prodajati doma, ker ni bilo tako velike konkurence. Zdaj so pa zelo velike konkurence, trgovine in ljudje so se nekako navadili, če mu pripelješ bližje. Na tudi službe so nedostopne, da bi zdaj so cele dneve pa to. No. Zdaj, ena od pomembnih stvari ali pa dejavnikov je tudi ta, da se pojavljate na sejmih. Ja, Teh je kar nekaj, ne, tem... ja pojavljamo se na tradicionalnih sejmih, kot so Gregorjevo, potem vsako sredo Celje, Maribor, glavno po celi Sloveniji, tudi v Komendi, kmetijskem sejmu. Se pravi, če malce primerjaš, je sejem na nek način poglavitni vir ali pa poglavitni del pogače, ker se tako, prodaja odvija. Sejm in od sejma smo odvisni. No. Je pa res, ne, da tudi praviš, da se vse bolj pozna ta spletna prodaja. Dostavljate tudi na dom? Ja, dostavljamo na dom, če so večje količine, pa če kakšna stranka rab kak na svet. Kar se pa tiče spletne prodaje, pa aktualna ratala med korono, ker ljudje niso mogli iti ven iz domov, pa se to spletna prodaja. Pa tudi ljudje službe so zdaj cel dan, ne. In marsikera stranka bi rada sedela, pa ne more priti. Ne. Ja, seveda. Ampak imate še kakšno drugo dejavnost v okviru drevesničarstva in trsničarstva? Na spletni strani nekaj pogledaš, piše tudi urejene okolice in tako naprej. Ponujate še kakšno dodatne aktivnosti? Tudi ja, med korono smo začeli z urejanjem okolic, zasejevanje okrasnega drevja, polaganje trav na ruše, vzdrževanje trave. Se pravi, je tudi tu še morda ena niša, ne, kjer se da Tako je, ja. priti zraven in tudi, ja, Slovenci smo znani po tem, da imamo radi urejeno svojo okolico, ne, vsaj večina. Ja, res je, ja. Ampak ne samo to, imate tudi v hlevu še nekaj glav živine, ne? Ja, nekaj še imamo, na par bikov, tako da imamo še malo zemlje, obdelovalnih površin, tako da ni problem za hrano. Torej je živino. določen del obdelovalnih površin namenjen tudi za to, da pridelate krmo za njih. Ja, predelujemo krmo koruzo, žita, travinje, nekaj tudi prodamo, kar imamo več pridelkov. In se vidite, oziroma se tudi ti vidiš kot bodoče, ne, da bo šel še bolj v to zgodbo, ki jo imate, trsničarstvo, drevesničarstvo, da ne boste imeli več živine v hlevu, ampak res, da se boste posvetili temu delu, ki je zdaj že tako ali tako dobro. Ja, želje je to naprej pelati, pa če se bo le dalo malo povečati. Ker za živino vemo, kako je, ne, trenutno stanje. Ja, odkupne cene in tako naprej. Ja, stroški. Da o materialnih stroških ne Sploh ne govorimo. govorimo, ja. Ja. Torej, ja, ob 100-letnici vašega družinskega podjetja je dobrodošel en pogled, kako naprej. Ne? Tvoj praded je začel pred 100 leti. Praviš, da si želite malo širitve in tako naprej. Kako si ti morda skupaj z družino, ko se pogovarjate, kako bi si začrtali radi stvari naprej? No? Če lahko malo opišeš še ta vaš pogled. Plan je tak, da bi se probali čim bolj amortizirati, da bi naredili čim več sami, ker je tudi problem z delovno silo. Šli bi po trgih še bolj, no, določene vrtnarije, da bi začeli zalagati, pa da bi to peljali naprej. Zdaj omenjaš delovno silo. Kdaj so tiste največje špice pri vas, ko res potrebujete več in ko ni dovolj samo najožji krog vaših družinskih članov, ampak potrebujete tudi širšo pomoč? Spomladi pa v jeseni, no. Spomladi, ko sadimo na njivo divjake pa to, pa ribez, pa v jeseni, ko se sadike skopavajo iz njive, pa soltirajo, pa pakirajo, pa zasipavajo. In kdo vam pa takrat še uspe priti na pomoč? Prijatelji mi pomagajo. Je zaenkrat to dovolj, da pridejo? Zaenkrat je še, ja. In imaš precej razvejen krog prijateljev, da pridejo takrat pomagati, ko je treba? Imam kar, ja, tako da ni to problem. Ja, potem pa kakšno druženje tudi potem pride prav. Seveda. Ja. Željo, seveda, kot si že tudi omenil v predhodnem odgovoru, je, da bi prodali čim več doma. Se pravi, morate biti prisotni, ne? Tako na spletu, na družbenih omrežjih, skrbite tudi za to in se kažejo najbrž tudi učinki tega. Ja, skrbimo, kakor imamo le čas dopušča, no. Pa glede oglaševanja tudi, no.
Drugače pa danes več oglašuješ, več boš prodal. Ja, je tako, pa tudi od ust do ust, ne, Tako je, reklama. to je najboljša reklama. Opažate tudi pri vas to, da ravno ta reklama od ust do ust in pa pozitivne izkušnje, ne, da se vračajo tudi iste stranke. Zelo se vračajo iste stranke, pa mladi so se začeli vračati od staršev prej. Se pravi, malo morda celo preskočilo eno generacijo, Tako je, pa se zdaj in so se spet, začeli mladi vračati nazaj in so začeli saditi. se pravi, recimo tudi tvoja generacija. in Zelo tako velike naprej. začela saditi to. In če govorimo ravno o teh mlajših, ne glede na katerekoli sadike ali kakšne specifike bolj. Jagodičev je bolj maline, ribes, pa kak sadni dreve, kar se tiče pa trsni sepljenk, pa zelo malo je tudi v upadanju trsničarstva v Sloveniji. Na splošno na svetovnem trgu. Ja, vemo, da tudi v Sloveniji vinogradništvo, nekako vinogradi se sekajo. Ja. In tudi to je najbrž vaša prednost, da zdaj imate res različno paleto vse te ponudbe. Zdaj so začeli tudi veliko, te večji vinogradniki so začeli na mizda grozdja prodajati. Da prodajo kot grozd. Ne. Ja, ne kot vino, ne, Ja. ampak tako je osnovno So pa surovino. tudi mladi začeli saditi doma zaradi tega, ker so videli, da so cene sadja kar zelo visoke ratele. Ja, in vprašanje, kako bo s slovensko Tudi težje ga je. samooskrbo na področju Tako je. hrane. Zdaj, ti si tudi član, kot sem omenil v začetku v tvoji predstavitvi, Društva podeželske mladine Laško Radeče. Imaš kakšno posebno vlogo v okviru društva? Sem v upravnem odboru, pa predsednik nadzornega odbora sem, pa pomagam, oziroma organizator sem dogodkov, glavni pomagam. No. Ja, sej organizatorji vedno pridejo prav, ne, ko je Ja. treba kaj organizirati. Kaj bi ti rekel za recimo tvojo generacijo in za mlade kmete, kaj so te prednosti tovrstnega udejstvovanja znotraj enega društva podeželske mladine? Je druženje, spoznavanje, izmenjava izkušenj, pogovarjanje, predvsem pa druženje. No. In vaše članstvo, koliko ima približno članov? V našem društvu je trenutno 90 članov, ustanovljen je bil pa lansko leto februarja. Tako da zdaj bo glih prva obletnica. Ja, Ja. No, za prvo obletnico pa že toliko članov, kar se pravi, ste res potrebovali eno tako društvo. ja, ker je v tem koncu manj kot društvo. No. In če malo tako pogledaš, ne, po vaših članih, s čim se pretežno ukvarjate? So to različne dejavnosti, s katerimi se ukvarjate kmetje, zdaj pod okriljem tega novega društva, kot praviš? Ja, večinoma je živinoreja, veliko je pa tudi mladih, ko hodijo v šolo, še na fakse, srednje, pa so zaradi druženja, ali pa v službe tudi. No. Ampak ti praviš, da si od nekdaj vedel, da želiš ostati doma na kmetiji in si tudi po srednji šoli ostal doma. Jaz sem vedel že to, da bom delal v osnovni šoli, da sem odločil v 9. razredu. Se pravi, če bi kdaj spisal v šoli, kaj bom, ko bom velik? Ja, si bom vedel, da doma boš kmet. ostal na kmetiji. Ti predstavlja res eno tako zadovoljstvo in lahko rečemo tudi življenjsko poslanstvo, da delaš to, kar delaš? Ja, ker je različen del. Danes delaš to, jutri delaš drug del. Ni tisto, kar v industriji, da si 8 ur tam, pa delaš za trakom. No, jaz osebno tega ne bi mogel zdržati. Ja, seveda. Kako pa gledaš ti na tudi te vse težje vremenske razmere? Ne? Eno si že omenil, da so klimatske razmere take, zato ste tudi šli morda v bolj te sredozemske rastline, ampak ne, vaše sadike in rastline so na prostem. Ne? In kako vemo, da so toče, so poplave in tako naprej, suše, konec koncev, kako vi poskušate nekako slalomirati med temi vremenskimi ekstremi? Glede vremenskih ekstremov je pa tudi tako vratelj, da je hud dež, hudi nalivi, potem sonce pride, potem se zbuja veliko bolezni, večkrat treba škropiti sadiko, da se gor spravi. Pol, ko je fejst dežja, zemlja spira iz njiv, zbito ostali ratele tudi. Če pa suša, pa nimam problem, smo pred 3 leti naredili namakalni sistem za vse njivske površine, 10 hektarjev, tako da imam vodo razpalano in ni nobenega problema. Ja, seveda, Sava je blizu. Sava je blizu, ja. Kaj pa je, če pogledaš med vsemi temi naravnimi katastrofami, nevarnostmi, kaj je največja nevarnost, ali pa škodljivci, ne? Kaj je največja nevarnost za mlado sadiko, ki je na vaših poljih raste, kaj je največja nevarnost? Največja nevarnost je kakšna uš, če je veliko uši gor, sadiko zatre. Potem pa
vreme, veter. Če sadika ni povezana, pa če hud veter, je lahko odlom. Ne? Tako da pri vsaki sadiki je količek zraven, palica. Ja, tudi veter je v zadnjih letih precej, ne? Čedalje močnejši je. Zdaj, vi ste morda tako, bom rekel, geografsko, ste malo v kotlini, v dolini. Je to lahko prednost? Ja, je prednost, ker tukaj imamo kum, listco in to lepo zatre. Vsaj malce naravno zaustavi. Tako je, ja. No, če se dotaknemo proti koncu še ene tvoje dejavnosti, ne, kot si mi zaupal, si tudi gasilec in član prostovoljnega gasilskega društva Jagnjenica. Tako je, naglasil? Ja. Ima kdo težave z naglaševanjem tega imena? Ja, ponovadi je Jagnjenica, ampak smo vsega navajeni. Ja, takole po imenu, ne, spominja na eno žival, ne? Jagnjenica, jagenček. Ja. Ampak nima ne, imamo ga pa v grbu not. Jagenčka. No, potem pa morda vendarle. Ja. Koliko pa to društvo staro, približno? Gasilska društva so tudi ponavadi že tam 60-70 let. Aha, torej tudi, bomo rekli, napram ostalim, mogoče ni še tako staro društvo. Ne, bolj mlado. Si pa tudi že, od malih nog gasilec? Ja, od 6. leta. No. Od 6. leta. Se pravi, praktično vse svoje življenje. Tako je, ja. In se spominjaš kakšne take intervencije, ki ti je še posebej vtisnila v spomin v zadnjem obdobju? Ja, na zadnjem obdobju mi je intervencija ustvarila spomin Savinjske, pa tudi eno leto prej iz Krasa, ker smo videli, da lahko Slovenci še stopimo skupaj, pa pomagamo ljudem, ko so v stiski. Se pravi, požar na Krasu 2022, tako. Pa potem lanske poplave, oziroma predlanske poplave. Predlanske, ja. Ja. Ja, in kako se ti morda soočaš s temi, ko vidiš na terenu, ne? Pa bomo rekli, dobro, na Krasu morda niso bila toliko ogrožena človeška življenja, pa tudi morda ne toliko materialne stvari, ampak pri poplavah je šlo pa za en drug vidik. Ne? Kako si pa ti to vse, ne vem, sprejel in doživel na terenu? Pač zelo težko je bilo, no. Mi smo prišli gor prvi dan po poplavah, ko je voda, to je bil tak kaos, da vse prepleteno, ljudje so bili brez volje. Si prišel enem pomagati, je rekel, da pridite še k meni, vsi bi radi se tako imeli. Nekateri so tudi odklanjali pomoč. So rekli, da bojo sami. Nekateri pa niso bili srečni, da sem prišel pomagati. Ja, različni so odzivi, ne? Ja. Tako in drugače. Ja. Ja, nič, počasi res zaključujeva tale najin pogovor in ob 100-letnici vašega družinskega podjetja, ki jo obeležujete v letošnjem letu. Česa si želiš zdaj v letošnjem letu? Vemo, da smo na pragu novega leta, praktično tam sredi januarja, pa vendar, kakšne so želje, cilji? Kratkoročni, bomo rekli, za letos in naprej. Ja, da bo čim bolj mirno leto, no? Da bo čim manj neviht na uri, pa da bodo sadike lepe v jesen zrasle. Tako, in da bodo kupci zadovoljni sadeži, ki bodo dobili. Ja. Zdaj ti bom postavil še 5 hitrih vprašanj, na katera te prosim, če lahko odgovoriš. In pa začneva kar takole. Kateri sadež je tvoj najljubši in zakaj? Moj najljubši sadež je jabolka. Zato, ker ima največji pomen, najbolj se uporablja lahko za kakšne sokove. Ja. Za največ stvari, no. Veliko stvari, ja. Mama ali babica naredi pa kakšen štrudel domače, ne? Ja, tako. Kaj pa ti pomeni družina? Pač družina mi stoji ob strani, pač pomeni mi vse, ne. Če bi lahko se za en dan vrnil v preteklost in bi srečal pradeda, za kakšen nasvet bi ga vprašal? Ja, če bi se le dal, bi ga vprašal, kako to, da si spustil v to panogo, da si ni v kako drugo, no. Še bolj zanimivo. Zakaj si rad gasilec? Gasilec sem zaradi tega rad, ker rad pomagam ljudem. In katera je tvoja najljubša kmečka modrost? Na mladih svet stoji. Bravo, Alen. Hvala lepa za ta pogovor in želim vam, da bi vzgojili še veliko sadik, ki bi bogato obrodile pri različnih lastnikih. Ja, hvala.
Vse dobro in naj bo leto tudi za pridelovalce čim manj vremensko stresno. Z vami sva bila Alen Krajšek in Marko Mesojedec. Se poslušamo kmalu.